V državnem zboru podpisali novo koalicijsko pogodbo. Predsedniki strank Pozitivna Slovenija, Desus, Socialni demokrati in Državljanska lista so podpisali sporazum o sodelovanju do konca mandata. Koalicijska pogodba je poseben dokument, v katerem so zapisani cilji delovanja vlade. V njem se strinjajo, da bodo skrbeli za mlade, spodbujali gospodarstvo in krepili boj proti korupciji.